Medtem ko smo počivali, smo ukinili demokracijo na TV Slovenija pri izboru predstavnika za pesem Eurovizije. Nič več predstavitvenih oddaj, nič več predizborov za mlade izvajalce, nič več strokovnih žiri, kaj še le glasovanja ljudstva. Enostavno nekdo je določil, da bodo šli na Eurosong Joker Out. Ampak, glede na to, kaj vse smo že poslali na Eurovizijo, odločitev najbrž niti ni tako slaba. Ampak, prosim, naenkrat ni več nobene kuhne, nobene teorije zarot, nobenih stricov z ozadja. Jaz si predstavljam, da nekdo na podlagi lestvic priljubljenosti kar določi novega predsednika. Brez kampanje, brez televizijskih soočenj, brez plakatov, brez volitev. O čem bi pol poročali? O čem? Kakorkoli, televizijci so se za Joker Out odločili, še preden so ti sploh napisali pesem, ki jo bojo zapeli v Liverpoolu. To je malo tvegana poteza, bi jaz rekel. No, k sreči so fanti med tem le napisali pesem in razkrili svoje načrte za tekmovanje. Pet moramo vežbati, ne. Kar naenkrat bo maj tukaj. Ne čakaj pomladi, ne čakaj na maj. Ne čakaj pomladi. Ful gre v uho, sem je znana od nek. Fantje imajo talent. V glavnem, hecam se, to ni njihov komad, seveda. Prav komad gre, kako je že, mi bomo celo noč plesali. Mi bomo celo noč plesali, bela Ljubljana. Tako gre komad. Tako gre komad v izvirniku. Fantom želimo srečno v Liverpoolu, kakorkoli že. Ta mesec pa nismo izvedeli samo, katera popevka nas bo zastopala na Euroviziji, ampak tudi, da ima naš predsednik vlade novo spremljevalko. Pozornost je sinoči vzbudil tudi predsednik vlade Robert Golob, ki se je državne proslave udeležil v spremstvu svoje nove partnerke Tine Gabar. Potem, ko so pred približno mesecem dni v javnosti zaokrožile informacije, da sta parje Golob svojo novo partnerko zdaj slovenski javnosti predstavil tudi uradno. Spomnimo, da je Tina Gaber v preteklosti sodelovala tudi s Planet TV, v prvi sezoni šova Hexatlon je bila poročevalka s terena. To sem njega oponašal, ne njo. Očitno Robert Golob ni bil samo prodajalec poceni elektrike, ampak tudi zvest gledalec Hexatlona. Ma, meni je to všeč. Je pa javna predstavitev spremljevalke zatresla tudi politični parket. Dajmo pogledati, kaj pravijo analitiki. Lahko pa, ne, in to si najbolj želim, da je bilo res, ne, je pač Golob preprosto našel ljubezen svojega življenja, ne, in bo srečen do konca svojih dni, ampak se vemo, da te zadeve so običajno predvsem v pravljicah tako. Izvolim je. Stavka ali dva, ne, zdaj tle ni toliko vprašanje, koliko bo ona si uspela izboriti, ampak kako bojo na njo gledale in kako bojo reagirale prvoborke svobode, ne. Kaj, Vesno Vuković, Urško Klakočar Zupančič. To je direktna konkurenca. Gospodu Golobu čist nič ne zavidam tole, ne? Ampak to se zgodi, če se obdaš s preveč ženskami. Sploh, če so nekatere, ko ne rečem, temperamentne. Mislim, premier dragi, 99 problemov imaš, a res rabiš še enega? Je pa res, da si politik, ki vlada s takšno večino v parlamentu, verjetno kdaj zaželi novih izzivov. Recimo, da mu je dolgcajt. Prva na seznamu Golobovih adrenalinskih podvigov je sicer trenutno obljuba happy enda s 600 evri povišice sodnikom in tožilcem. Zdaj želijo teh 600 evrov in happy end vsi javni uslužbenci. Tako je vlado na debeli četrtek obiskala prav posebna povorka. Glasno tuljenje siren, bakle na vsakem koraku. Trg Republike je bil v jutranjih urah zajet v dim. V gasilskem avtu pa tokrat predstavniki vlade. Ko je spregovorila ministrica za javno upravo, pa so stvari ušle izpod nadzora. Ogenj, bakle, petarde. Gasilci so se res izkazali. Še dobro, da niso zakurili vladne palače in je potem strokovno pogasili. Da bi demonstrirali svojo nepogrešljivost. Ministrice, ki naj bi se pogajala o plačah, sicer niso navdušili, so pa prišli na začetek vseh poročil tistega dne. Ministrica za javno upravo pa je naslednji dan obiskala policiste in poiskala primerno opremo. Pa,
en penzek v roko. Ali tako? Veš, tole je čisto še tole, da ti na golina brca. Tole pa res fajn, ja. Okay, naslednjič, ne moram nekaj jamrati. Kam šla pred sindikate, si takole oblečen? Ja, sem pa bilo mogoče še čelada z vizirjem, fajn, vsak slučaj. Ženska se hitro uči oziroma prilagaja. Včeraj so protestirale medicinske sestre, protestni shod napoveduje tudi šolski sindikat. Ne bi bil presenečen, če bi učiteljce v predstavnike vlade zmetala ravnila, šestila in pa zbrana dela Ivana Cankarja v trdi vezavi. A veste tist, ki ima babice na polici, tiste rdeče, ki niso bile nikoli odprte. Je pa tist rekviziter bil zelo prijazen, pa jih je prodal. Ej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal, imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.